Lepo pozdravljeni v oddaji Smo dobri gospodarji. Družbena odgovornost je področje, ki je v podjetjih ena od najpomembnejših vrednot. Je izjemnega pomena, še več, ne odraža se zgolj navzven, ampak se odslikava tudi znotraj podjetja. Tokratno oddajo smo v celoti namenili tej temi, med drugim vam bomo prikazali nekatere primere dobrih praks. Ozaveščeno zaposlenih in njihov odnos do okolja zagotovo sodita v sklop družbene odgovornosti. Komunalna podjetja so k skrbi za varstvo okolja zavezana že v svojem poslanstvu. Ogromno smo naredili v tej družbeni odgovornosti na področju, da smo uredili pitno vodo, da je sedaj res ta voda kvalitetna, da obnavljamo omrežje, da skrbimo za to skupaj z občinami, da čim več kanalizacije zgrajenja po naseljih, da delamo vse možne akte za to, da se tudi povečuje ločevanje pri zbiranju odpadkov. Na tem področju se družbena odgovornost komunale še najbolj izkazuje, poudarja Klemenčič. Tukaj delamo vsako leto akcije skupaj z vrtci, z osnovnimi šolami, konkretne akcije, ki tudi na dolgi rok, kot že vidimo, prinašajo rezultate. Čisto vsako dejanje sodobnega potrošnika ima posledice za okolje, česar se moramo zavedati. K temu dodaja prvi mož krškega Kostaka Milenko Muha. A najbolj se bomo zavedali, če bomo otroke izobraževali na tem področju in vlagali. Klasična zgodba, če mi vi rečete, to se ne meče stran, različni ljudje bomo različno to reagirali, če pa vam otrok reče, oče, to se ne dela tako, 99% staršev bo odreagiralo pravilno in bo svoj zgled popravilo do otroka. Ne le varovanje okolja in podpora humanitarnim dejavnostim. Družbena odgovornost je tudi odpiranje novih delovnih mest, so prepričani v Kostaku. Konc leta 2012, konc leta 2017 je 75 novih delovnih mest ustvarjenih na Kostaku in na ta način smo omogočili ljudem, da imajo v tem okolju, na tem področju, čim več oddelati sami in svojim lastnim delom si priskrbeti pogoje za kvalitetno življenje. Še posebej družbeno odgovorno do okolja pa se mora obnašati jedrska elektrarna Krško. Zaradi visokih varnostnih standardov ima ta elektrarna najmanjši možen vpliv na okolje. Izmerjeno sevanje 500 metrov od reaktorja je bilo med letom 1000-krat manjše od naravnega sevanja, ki je navzoče stalno in povsod. Nuklearna energija ima minimalen vpliv na okolje, to potrjujejo meritve, ki jih redno izvajamo. Smo tudi zavezanec standarda OHSAS 18001 glede varstva in zdravja pri delu, pa tudi 14001 glede ravnanja z okoljem in smo pravkar končali uspešno kontrolni pregled glede teh standardov. Ne le odnos podjetij do okolja, pomemben je tudi njihov odnos z lokalno skupnostjo, v kateri ta ustvarjajo in zagotavljajo delovna mesta. V podjetju Treves Biča, v katerem so konec leta 2015 sklenili pomemben posel z angleškim velikanom Jaguarjem, so se morali hitro odzvati, da so lahko lani zagnali serijsko proizvodnjo za ta projekt. Imeli smo izjemno malo časa, ker smo morali podvojiti kapacitete tovarne, prodajo število zaposlenih in to nam je uspelo ob res veliki pomoči občine Trebnje in upravne enote Trebnje. Je pa to dokaz, da se da v Sloveniji v dobrem letu urediti dokumentacijo in zgraditi objekt velik 4000 kvadratov. Torej, če je volja, se da. O družbeni odgovornosti govorimo tokrat in iz primerov dobrih praks, ki vam jih bomo pokazali, se boste prepričali, da naši gosti prihajajo iz podjetij, kjer jim vrednota spoštovanja človeka pomeni veliko. Lahko bi se rekli, da je to na nek način svetinja. Izjemna družba je v tej prvi zgodbi v jubilejni vdaji v našem studiju. Elvira Medved, vodja službe za odnose z javnostmi v Krki, dobrodošli in dobro večer. Pozdravljeni, dobro večer. Urška Nemanič, vodja marketinga v Kolpi, dobro večer tudi vam. Dobro večer. Z nami je tudi Nevenka Bašek-Žildovič, vodja službe za komuniciranje in javne zadeve v Revozu. Dobro večer. Potem tukaj do mene, Mojca Novak, izvršna direktorica sektorja kadri in organizacije v Adrii Mobil. Dobro večer. In pa še Andraž Rumpret, direktor podjetja Iskrapio. Dobro večer tudi vam. Dobro večer. Vsem skupaj topo in prijazen pozdrav pri nas in seveda pozdrav velja vsakemu tudi posebej.
Kot sem dejal uvodoma o družbeni odgovornosti, bomo danes prepletali misli, razmišljanja in ta vrednota je ena zelo pomembnih v vaših podjetjih, kot sem dejal uvodoma. Pa začnimo z desne strani, pa se bomo potem nekako pripeljali do Andraža Ruperta. Gospa Mojca Novak, zakaj je to za vas, za vaše podjetje tako pomembno? Res je, družbena odgovornost je za Adrio Mobil zelo pomembna vrednota. Mi se zavedamo vključenosti in sodelovanja z okoljem, v katerem delujemo. Seveda pri tem sodelujemo z vsemi deležniki, s katerimi vstopamo v odnose, tako z zaposlenimi, z našimi kupci, dobavitelji, poslovnimi partnerji, skratka z vsemi deležniki, s katerimi imamo neposreden in etični odnos in seveda ne nazadnje tudi zelo pomemben odnos je do okolja. V tem lokalnem, nacionalnem in tudi v mednarodnem okolju, v katerem delujemo, spletamo neposredne odnose in se zavedamo vpliva na posameznika, društva, organizacije in želimo predvsem z tega vidika spodbuditi takšne odnose in takšno okolje, da so motivacijski za razvoj posameznika, organizacij, klubov, društev in organizacij. Tudi v Revozu, ne vem, kaj Vašek Žildovič, namenjate ogromno pozornosti tej družbene odgovornosti, še posebno, ker konec koncev je Revoz podjetje, ki je eden ključnih členov mednarodnega skupine Renault. Kako vidite vi to zgodbo pri vas? Ja, zagotovo, kot vsa tu prisotna podjetja, se te naše vpetosti v lokalno okolje močno zavedamo. Po eni strani je res, da je skrb vseh nas zagotoviti obstoj in razvoj tega podjetja, ki, kot vemo, deluje na področju avtomobilske industrije, ki je ena najkonkurenčnejših v svetu nasploh. Ampak, kot rečeno, ta drugi del, vpeto sodelovanje z okoljem, je prav tako ključnega pomena, da bi nam to uspelo. Zato po eni strani naša vključenost v mednarodno skupino Renault nam pomaga pri tem, da si ta odnos nekako oblikujemo v skladu s smernicami, ki so določene v tej skupini. Po drugi strani pa znamo tudi seveda prisluhniti vsem pobudam lokalnega okolja in skušati v nekem sožitju delati najbolje, kar se da. V Kolpi je letošnje leto jubilejno leto, okrogli jubilej in tudi skozi nekatere aktivnosti, skozi celo leto ste izražali to prisotnost v okolju, iz katerega Kolpa izhaja. Res je. Podjetje razume družbeno odgovornost in deluje zelo na široko v tej družbeni odgovornosti. Tako od skrbi do zaposlenih, do skrbi za kupce, poslovne partnerje, dobavitelje, kot do odnosa do okolja narave, stremimo k temu, da upoštevamo standarde mednarodne in lokalne pri delu s človeškimi viri in nasploh delu. Poleg tega smo pa zelo vpeti v lokalno okolje, saj je Kolpa poslovno povezanih saj še okrog 1000 posameznikov v tej regiji. Tako pa tudi z načinom sponzorstva in donacije vračamo nazaj tisto, kar smo dobili. Saj sami korporaciji v našem podjetju imamo skrb do zaposlenega, pa skrb do okolja zapisan v organizacijski kulturi. Prej ste omenili, kako smo letos kot v jubilejnem letu to reševali. Ja, mi imamo čut za dobrodelnost in tudi pomagamo, bodi si organizacijam ali pa posameznikom. Letos smo tako pomagali humanitarnemu društvu Sožitje, pomagamo ob naravnih nesrečah in tako naprej. V Krki pa že vrsto let pripravljate nekatere odmevne akcije z področja družbene odgovornosti, ki pa so, lahko merno rečemo, že prerasli okvire tovarniškega dvorišča. Ja, v Krki se zavedamo, da že od začetka, da poleg ustvarjanja dobrih poslovnih rezultatov so pomembne tudi stvari, ki ljudem v okolici, kjer delujemo, lepšajo življenje. Torej, podjetje lahko uspešno samo, če pozitivno vpliva na to okolje. Pri nas imamo veliko akcij, skrbimo za zaposlene, za širše, ožje družbeno okolje. Torej, družbena odgovornost in skrb za zdravje ljudi sta nekako strateški vrednoti
v Krki in jo dosegamo z nekim takim uravnoteženim trajnostnim razvojem, ki ga upletamo tako v razvoj izdelkov, v izboljšavo proizvodnih procesov, v tehnološke naprave za izboljšanje, bolj čisto okolje, izobraževanje zaposlenih, lepše delovno okolje zaposlenih in tako naprej. Andraž Šenumprot, v podjetju Iskropijo je to pomembna vrednota vaše poslovne kulture, družbena odgovornost? Ja, seveda, tako kot so že moje predhodnice povedale, tudi mi stremimo za tem, da se pač da pustimo svoj pečat v kraju, živimo pač v manjšem kraju, smo najmanjše podjetje med prisotnih, tako da se ta manjši kraj še toliko bolj vidi, hkrati skrbimo za zaposlene, ker vemo le, da zadovoljni zaposleni, hkrati tudi zadovoljni poslovni partneri, da lahko doprinesejo k uspehu podjetja. V kraju samem pa je tako, da pač enostavno, če v nekem kraju deluješ, potem mislim, da moraš tistim krajem tudi živeti in pomagati pri raznih akcijah, ki so tam prisotne, hkrati pomagati tudi društvom, ki delujejo na tem področju. Dobro, mi imamo, nimamo samo iz Šentjerneja, imamo tudi iz Novega mesta oziroma iz okolice, tako da stremimo za tem, da pač pomagamo pri dobrem počutju ljudi in hkrati tudi pri izboljšanju posameznih razmer, kjerkoli pač to potrebno. Jaz se vam uvodoma zahvaljujem vsem, da ste za svojimi odgovori potrdili tisto mojo istočnico o tej temi, o kateri se danes v jubileni 900. oddaji Smo dobri gospodari poudarjamo, da vam je v vaših podjetjih spoštovanje človeka vrednota. No in iz primerov dobrih praks, kako udejanjate to poslanstvo družbeno odgovornega podjetja, bodo naši gledalci lahko razbrali veliko. Namreč pripravili smo za vsako podjetje en primer dobre prakse in na ta način boste prisotna podjetja spoznali nekoliko drugače. Začeli bomo tam, kjer smo ta uvodni del zaključili, torej začeli bomo pri podjetju Iskropijo, pa poglejmo, kateri primer smo izbrali za današnjo oddajo. Iskropijo med drugim zagotavlja podporo Klubu za konjski šport Šentjerne, ki mu predseduje direktor podjetja Andraž Rumpret. Brez vlaganja v klub se ne bi razvili, kot so se v zadnjih letih, pravi dolgoletni uspešen voznik Ivan Košak. Naredili smo tele štale, obnovili jih ustvarne, bile so se v razpadanju po tistu, tako da je zdaj noter 12 lepih boksov, konji so v zone zdaj in nastanjeni so tukaj. Tu imajo naši mlajši tekmovalci tukaj konje, ko jih ne morejo držati doma. Iskropijo nam pomeni veliko, veliko podporo, ne? Zato, ker so sponzori na vsakih dirkah direktor je pa tudi naš predsednik, sigurno on lažje pridobi tuk pa tuk sponzorju in tuk denarja pripela, da klub lahko funkcionira. V klubu je ta čas približno 25 dejavnih voznikov. Tekmovalnih konj imajo okoli 30, v Šentjernejski dolini pa je kar 120 kasačev. Tako, torej, videli smo nekako prvi primer dobre prakse v prvem podjetju, ki je danes z nami. Mogoče, Andraž Rumpret, kakšen komentar na to? Zdaj izbrali ste ravno klub za konjski šport, ker sem hkrati tudi predsednik, jasno, da pač pomagamo. Konji so, konji, petelini in cviček, to je pač simbol Šentjerneja, tako da podpiramo konjski šport, seveda med ostalimi, ker podpiramo ravno tako Rotary klub, podpiramo pevska društva, podpiramo oba pihalna orkestra, ki jih imamo v Šentjerneju, gasilce, en kup društev je takih, ki pač sodeluje, ki so vpeti v delo v Šentjerneju. Tako da pač, če imaš voljo, lahko pomagaš kar naprej, oziroma prošenje je zelo veliko, ampak po drugi strani pa spoštujemo ljudi, ki se prizadevajo, ki so, da se povezujejo, da nekaj naredijo, da nekaj predstavijo, od društva kmetice recimo, ki pač predstavljajo, oziroma kmečkih žena, ki predstavljajo pač vrednote, ki so na kmetijah, do tega kluba za konjski šport, do košarke v Novo mesto, pač
enostavno je treba takim pomagati, zato da pač se nekaj premika, da se ohranja neka tradicija in da ljudje se lahko ukvarjajo in s športom in humanitarnosti, pa ravno tako na prvem pomenu. Lahko bi mogoče država kaj bolj poskrbila za to, ampak dosti je primerov, ki so spregledani v sistemu in takim potem pač pomagajo ali preko Rotary klubov ali preko česa drugega. Ja, zelo pomembno je, da pač ta odnos se vzdržuje, da podjetje vzpostavi ta komunikacijski most z okoljem, kjer primarno deluje. Naslednja zgodba pa je zastavljena malo drugače, a ostajamo pri bistvu, to je pri človeku. Poglejmo, kateri primer smo izbrali za Kolpa. Družbeno odgovorni so na vsakem koraku, poudarja prvi mož družbe. Ob svojem jubileju 40-letnici podjetja so z donacijo pomagali društvu Sožitje Bela krajina, za kar se jim je v njegovem imenu srčno zahvalila Helena Domitrovič. Pri pomoči osebam z motnjami v duševnem razvoju pa tudi njihovim družinskim članom namreč potrebujejo veliko podpore, ne le moralne, ampak tudi finančne. Da pa smo dali, nismo prvi sicer v Sožitju ček za 5000 evrov, je pa to, da radi pomagamo ljudem, ki so v stiski in to je tudi ena, bom rekel, neka naša dobrotvorna gesta, kar se tega tiče. Drugače pa, kot veste, podpiramo razno razne športne klube, gasilska društva in tako naprej, kjerkoli se rabi neka pomoč in oziroma tam, kjer je prisotno dobrodelstvo, se pravi ljudje, ki delajo brez plačila, tam se tudi Kolpa najde in pomaga, da ti ljudje lahko te svoje želje tudi uresničujejo. Torej, slišali smo en stavek, o katerem smo v tem pogovoru ga večkrat omenili in to je tisto bistvo. Urška Nemajč, pomagati človeku, je rekel predsednik. Ja, mi smo kot sponzori, sponzoriramo razna športna društva, nogometni klub Kolpa, košarkaški klub Kolpa, pomagamo pri športnih prireditvah, tudi pri kulturnih, ne pozabimo niti na naše gasilce. Imamo pa čut za dobrodelnost, tako smo letos ob 40-letnici podjetja na eventu 6.9. podarili bon Belokranjskemu humanitarnemu društvu Sožitje. Ter hkrati na tej prireditvi smo udeležencu ponudili, da so tudi sami dobrodelni in tako so z nakupom knjige donirali sredstva za rdeče noske. Izkupiček smo predali v splošni bolnici Novo mesto, kar smo tudi videli na temle prispevku. Drugače pa tudi, če se posameznik znajde v težki situaciji, bodi si so to naravne nesreče ali pa osebne stiske, naš direktor, gospod Mirjan Kulovec, rad priskoči na pomoč. Lepo in naslednja zgodba pa lahko za uvod zapeljamo takole. Brez posluha uspešnih podjetij v današnjem času vrhunski šport ne bi bil mogoč. Poglejmo primer, ki smo ga izbrali, vezanje na Adrio Mobil. Najuspešnejši slovenski kolesarski klub Adria Mobil iz Novega mesta je lani dopolnil 45 let. Velike zasluge za uspehe kluba ima podjetje Adria Mobil, njegov generalni sponzor, ki mu s finančno podporo zagotavlja doseganje ciljev. Brez Adria Mobil pa se ni možno predstavljati niti izvedbe dirke po Sloveniji. Adria Mobil podpira tako člansko profesionalni del, kot tudi, bom rekel, družbeno odgovornost. Te dve stvari se pri tem, pri našem primeru, v našem kolesarskem klubu izredno prepletata. V klubu imamo nekje okrog letno od 60 do 80 otrok, ki vadijo in potem to je njih naš bazen, iz katere gredo v člansko ekipo. Morate vedeti, da pri tem je ogromen osip. Vendar napravimo tudi na nek način, opravimo tudi neko pedagoško vlogo. Trener je torej drugi oče mladim obetavnim kolesarjem, kar ne bi bilo možno brez podpore podjetja. To pa ne more biti uspešno, če ni v svojem okolju hkrati prepoznano kot družbeno odgovorno. K temu dodaja prva dama Adria Mobil. Okolje je tisto, ki pričakuje, da vračamo nekaj tudi v ta prostor in seveda v Adri se tega močno zavedamo, zato skrbimo za dobre delovne pogoje, skrbimo in dajemo podporo različnim športnim, kulturnim, humanitarnim aktivnostim v prostoru in to mislim, da je tisto, kar
nas dela velike. Ja, vrhunski športnik se gradi od malih nog, ne? Vojca Novak, vrhunski kolesar ne nastane čez noč, kot smo slišali od direktorja kluba. Res je, kolesarstvo je prepleteno z poslovno zgodbo Adrie Mobila. Gre za življenje v gibanju, ki jo zagotovo dokazuje kolesarski klub skozi dejavnosti, ki jih izvaja. Ponosna sem na klub, ne samo kot predsednica, ampak kot Adriašica. Gre za to, da v kolesarskem klubu izvajamo aktivnosti množičnega navdušenja za kolesarstvo, šport z vidika zdravja. Seveda na organizacijskem področju, kot je bilo v prispevku omenjeno, ravno tako dirka po Sloveniji je dogodek, ki ponese ne samo sponzorje in kolesarstvo, ampak tudi našo lepo deželo v svet preko ogledov milijonih gledalcev. In seveda na tekmovalnem vrhunskem športu vzgajamo kolesarje iz našega lokalnega in nacionalnega okolja, ki pogosto prerastejo naše okvire in se z slovenskim znanjem kolesarstva in kolesarsko Adrino šolo podajo v boj za zeleno, za zmage na mednarodnih okoljih. Skratka, ponosni smo na to, da skupaj z ostalimi sponzorji, ki se zavedajo družbene odgovornosti na področju športa, imamo tako uspešno, trajnostno, dolgoletno zgodbo v klubu. Seveda Adria Mobil se zaveda odgovornosti ne samo na športu, ampak tudi na drugih segmentih. Močno smo vpeti v različna področja, tako na področju humanitarnosti, kulture, znanosti, skratka v najširšem smislu, pri tem pa seveda najprej tudi odgovornost do okolja, v katerem delajo naši zaposleni. Za naslednjo zgodbo pa bi lahko rekli, da je to zgodba mogoče nekakšnega širšega pomena. Gre namreč za ohranjanje industrijske kulturne dediščine in s tem so tesno povezani med drugim tudi v Revozu. Poglejmo. Iz nekdanjega podjetja IMV so se razvila uspešna podjetja Revoz, Adria Mobil in TPV, ki so sodelovala pri uresničitvi zamisli o muzejski zbirki. Člani kluba prijateljev IMV-ja so po večletnih prizadevanjih v muzeju v Drgančevju postavili na ogled dostavne avtomobile, prikolice in osebna vozila, pa tudi precej drugih vozil, od nekdanjih legendarnih avtomobilov do tistih najnovejših. Brez podpore občine in glavnih donatorjev omenjenih podjetij ne bi šlo. In mislim, da ta družbena odgovornost vseh teh podjetij se iz dneva v dan izkazuje. Jaz moram reči, da dejansko, kadarkoli smo z njimi stikih, predstavimo, kaj želimo narediti in kje vidimo njihovo pomoč, nikdar ni prišlo do tega, da bi to stvar odrinili v stran, ampak nas podpirajo, ker vidijo, da je tudi za njih to neka istočnica, nek spomin, ki ga pa pač v danih trenutkih zdaj ne morejo vse ta podjetje pokazati vsak zase. Zato so podprli naš projekt in z njimi res dobro sodelujemo. Sigurno je najpomembnejše to, da so oni spoznali in mi skupaj, da je to zelo pomembno za naše naslednike, da bodo vedeli, da bodo videli, kaj je bilo narejeno v IMV-ju in kaj še bo. Ker mi smo to zastavili od 54. leta naprej, ko je bil prvi avto tu razstavljen, pa do danes in v nadaljevanju bo se ravno tako razvijalo to. Ne? Istočnica za razmišljanje, gospa Nevenka Bašek Zildovič, spoznali ste, da je to pomembno, je dejal sogovornik v Revozu, z ostalimi seveda podporniki te zgodbe. Ja, zagotovo vidimo, da gre za resnično bogato dediščino tega okolja. Mi smo zelo hvaležni našim bivšim sodelavcem, da so sprejeli, da so se odločili za to poslanstvo in da skrbijo za to, da se bo ta dediščina ohranila.
Seveda jih pri tem močno podpiramo, hkrati pa vidimo pri tem tudi velik potencial za naprej, saj lahko na ta način razmišljamo in pomagamo okolju tudi pri razvijanju industrijskega turizma, ki je ena od razvojnih smernic tega okolja. Tako da mi resnično podpiramo in kar se da pomagamo pri vseh dejavnostih tega kluba in se to odlično nekako tudi vključuje v našo politiko družbene odgovornosti. Tu prihajajo v spredje različni projekti, kot rečeno v preteklosti smo mogoče veliko delali na področju prometne varnosti, varnosti za otroke v prometu. Danes so v spredju neki drugi projekti, če mogoče izpostavim samo enega, Women at Renault, en tak zelo transverzalen projekt, katerega cilj je nekako zagotoviti boljšo zastopanost spolov v posameznih poklicih, tudi si prizadevati za več žensk na vodilnih položajih in tako naprej. Kot rečeno, vse to skupaj nekako tvori celotno sliko naše, tako kot želimo mi, da nas doživljajo naši zaposleni in tudi naše okolje in skrb za dediščino je zagotovo tukaj ključnega pomena. No, v zadnjem primeru dobre prakse pa Krka nazorno potrjuje, da je gledališče veliko več kot le kulturni hram. Gledališče v tem konkretnem primeru, ki ga boste videli, je institucija. Poglejmo. Vsaka podpora je pomembna in v velikem merilu pomaga pri izvedbi zastavljenega programa, pravi ravnatelj Anton Podbevšek teatra Matjaž Berger. V primeru novomeškega poklicnega gledališča pa je angažma Krke dejansko pogoj za njihov obstoj. Saj je bila poleg, ko je ta pomembna kulturna ustanova, danes vse slovensko in mednarodno priznana, zrasla iz nič. Pri tem delovanju jaz ne bi samo izpostavil samo financiranja, ampak izjemnega osebnega angažmaja tudi gospoda Jožeta Solariča, predsednika uprave in generalnega direktorja. Gre tudi za zelo resne refleksije o smeri gledališča, o vrednotah, o etičnem poslanstvu, o kulturološkem poslanstvu in moram reči, da tukaj je zlasti pomembno to, da Krka pravzaprav zelo skrbi za antropološko schemo tega, kar so kulturne dobrine v regiji. Odnos med Aptom in Krko je veliko več kot financiranje. Gre za sobivanje, součinkovanje, dodaja. Ja, odnos z profesionalnim gledališčem in Krko Ilira Medved je veliko več in tudi z vsemi ostalimi aktivnosti, ki jih v Krki udejanjate v praksi, je to veliko več kot samo nekomu nekaj pomagati. Ne? Tako je, kot je rekel ravnatelj gledališča. Gre za sobivanje, gre za spoštovanje in gre za dialog. Seveda, sponzorstva in donacije so tukaj dobrodošle in z njimi podpiramo ne samo kulturo, ampak številna druga področja, tudi izobraževanje, šport in tako naprej, predvsem neprofitne dejavnosti, ki so usmerjene nekako dobrobit ljudi, tiste dejavnosti, ki so množične in ki imajo seveda veliko podmladka, ki imajo za seboj mlade. Tako recimo 18 športnih klubov tukaj na Dolenjskem nosi naše ime, kar pomeni, da smo mi generalni sponzori. Gre za nek odnos, ker enkrat letno povabimo vse te klube, društva in tako naprej v Krko, kjer se srečamo, izmenjamo nekako svoje dobre prakse, spremljamo rezultate, spremljamo dosežke, pogovorimo se o ciljih za naprej in tako naprej. Skratka, gre res za nekakšen dialog. Poleg tega krkaši se udejstvujemo prostovoljno, tudi naši krkaši pred nami so se in zato smo se odločili že pred 7 leti, da bomo vse te humanitarne in prostovoljne dejavnosti povezali v en teden, ki smo ga poimenovali Krkin teden humanosti in prostovoljstva, kjer krkaši v aprilu en teden, ves teden darujemo kri, zbiramo in pakiramo živila, potrebščine, družimo se z varovanci delovnovarstvenih zavodov, s starejšimi občani, skrbimo tudi za živali. Skratka, zelo veliko je teh dejavnosti. Pomagamo ljudem, v bližnjem in širšem okolju,
Recimo tudi v okviru sveta delavcev zbiramo sredstva in pomagamo sodelavcem, ki jih je doletela nesreča, ki so potrebni socialne pomoči. Številni krkaši tudi čez leto delujejo v različnih pokroviteljskih klubih, odborih, recimo doma starejših občanov, varstveno-delovnih centrov. Zelo veliko je skratka teh dejavnosti tudi v organizacijah, kot so recimo Rdeči križ, Karitas. Skratka, to ni samo pomoč, ni samo beseda, ampak je dejansko pomoč. In to so dejanja, kar smo konec koncev iz teh pet izjemnih primerov tudi videli in pokazali v tem tej jubilejni oddaji širši slovenski javnosti. Skupna vezna nit vseh teh petih primerov je človek in tudi ta pogovor bomo nekako sklenili z to mislijo. Spoštovane in spoštovani, družbena odgovornost se ne odraža samo na vzven, ampak se odslikava tudi znotraj samega podjetja. In če smo pogovor nekako začeli s človekom, ga dajmo na nek način tudi zaključiti, da smo ta del res se usredinili na ljudi. Dejali ste že vsi, da posebno skrb vsak na svoj način namenjate zaposlenim. Pa kljub vsemu, kakšne so pa povratne informacije vaših zaposlenih? Kako oni dojemajo, konec koncev so sestavni del te zgodbe, vso to družbeno odgovornost, ki jo ima podjetje, iz katerega prihajate? Pa začnimo tokrat z vami, gospa Elvira. Ja, vemo, da smo samo zadovoljni zaposleni, zdravi zaposleni, lahko uspešni pri svojem delu in da se soočamo tudi s vsakdanjimi izzivi. Pri nas smo zaposlenim postavljali prednostno mesto že od same ustanovitve. Krkaši se lahko udejstvujemo številnih športnih, rekreativnih dogajanj v okviru Trim kluba Krka. Tukaj Trim klub organizira tudi športna tekmovanja. Približno 2300 krkašev je vključenih v ta klub, 2000 se jih pa na tedenski ravni, moram reči, brezplačno rekreira. Poskrbljeno je seveda tudi za našo prehrano, da se zdravo prehranjujemo. Krkaši smo seveda učlanjeni tudi v kulturno-umetniško društvo Krka, kjer imamo gledališča, imamo galerije, imamo mešani pevski zbor. Zelo veliko se tudi družimo na dogodkih, kot so Krkina priznanja. Tudi to prispeva k nekemu duševnemu zdravju. Krkina priznanja, Krkin dan, ki združuje športne in družabne aktivnosti. Drugi klubi, združijo pa se tudi naši bivši sodelavci v okviru kluba upokojencev. Skratka, veliko je teh aktivnosti in sodelujemo in se družimo vse povsod. In ki krepijo ta odnos podjetja zaposleni in navzven. Urška Nemanič, kako pa ta zgodba poteka v Kolpi? Verjetno podobno, ampak vsako podjetje ima neko svojo specifiko, ne? Tako je. V podjetju Kolpa merimo zadovoljstvo zaposlenih na 2 leti. V anketo je vključenih približno 2/3 zaposlenih na vseh oddelkih, vseh ravneh. Merimo zadovoljstvo o odnosu na delovnem mestu, o motivaciji, o izobraževanju, inovacijah in tako naprej. V letošnjem letu smo prijeli priznanje gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine za vzoren primer ravnanja s človeškimi viri. Kriterijev oziroma razlogov je bilo kar nekaj. Podjetje že od leta 78, pomeni že od samega začetka, raste z lastnim razvojem in znanjem. Vemo v Kolpi, da je kadr, da so zaposleni ključni za uspeh podjetja, zato jih tudi izobražujemo, skrbimo, da se razvijajo, tako interno kot eksterno. Interno pomeni prenos znanj in veščin od sodelavcev na sodelavce na različnih nivojih, ter eksterno pomeni pridobivanje novih kompetenc. Imamo dober razvit sistem mentorstva, pomeni novi kadri, ki pridejo v podjetje, na novo delovno mesto, dobijo mentorja, ki jih pelje skozi praktičen in teoretičen del. Potem imamo sistem nagrajevanja oziroma možnost rasti po plačilnih razredih. Spodbujamo inovativnost, koristni predlogi so nagrajeni.
Mi pa tudi skrbimo za bodoče kadre, ki bodo prišli enkrat delati v Kolpo, z izjemno politiko štipendiranja. Ne samo na mlade, tudi na starejše gledamo. V podjetju za starejši kader oziroma tiste, ki so invalidi oziroma delno invalidi, jim zagotovimo delovno mesto, na katerem bodo zadovoljni, uspešni in produktivni. Hkrati pa se znamo tudi poveseliti, ne samo delati. Enkrat na leto imamo zabavo za vse zaposlene in upokojence podjetja Kolpa, imenuje se Kolpa na Kolpi. Poleg tega za upokojence prirejemo tudi silvestrovanja, ne pozabimo pa tudi na naše malčke, na naših zaposlenih, saj prvi od dobrih mož, pomeni Sveti Miklavž, jih tudi obdaruje. Hkrati pa tudi razlog, zakaj smo dobili ta priznanje, je tudi, ker smo zelo vpeti v lokalno okolje, ne samo lokalno, tudi širše okolje. Nejenka Baša Gvildovič, Revoz je morda malce bolj specifičen, ker je pač v sistemu svetovne korporacije Renault, ampak verjetno pa, pravzaprav neverjetno zagotovo, pa se ta odziv zaposlenih odslikava o čemer danes govorimo na različnih segmentih. Ja, tako kot podjetja, ki so se predstavile do zdaj, tudi mi imamo vse te sisteme merjenja zadovoljstva zaposlenih, izvajamo anketo HEJ, ki je ena najsodobnejših na tem področju. Potem imamo tudi mi svoje rekreativno društvo, potem kulturno društvo, organiziramo različne dogodke za zaposlene, tako ob odhodu v pokoj, potem za naše jubilante in tako dalje. Bi pa rekla to, da se mi zdi ključno pri tem vprašanju to, kakšen je dialog. Skratka, treba si je prizadevati, da je ta dialog ves čas prisoten, da se pogovarjamo z zaposlenimi, da jim znamo prisluhniti. Konec koncev imamo v podjetju tudi tako imenovane odbore prisluhnimo sodelavcem, ker se pogovarjamo resnično o vseh temah, ki so zanimive za naše sodelavce. In tako, ko se pogovarjamo, dejansko razrešimo mnoge zagate in lahko pridemo do tistih rešitev, ki so najboljše za vse, predvsem pa najboljše za podjetje samo. Mojca Novak, kakšni so odzivi zaposlenih v Adrii Mobil? Nedavno ob otvoritvi razstave, ki je bila njim namenjena, je bilo moč slišati, da so ponosni, da pač delajo v tem podjetju. Res je, Adria Mobil brez zaposlenih ne bi bila uspešna zgodba. Mednarodno uspešna zgodba in pri nas so zaposleni zagotovo ključni za rezultate. Vpeti so v naše notranje okolje in seveda spodbujamo jih, da se vključujejo tudi v okolje, v katerem bivajo. Zato imamo tako, kot že rečeno pri kolegicah in kolegih, različne dejavnosti od športnih, kulturnih, humanitarnih, kjer so adriaši aktivni člani teh organizacij, klubov. Seveda najpomembnejše pa je razvoj njih samih v Adrii Mobil, zato je za izbrano politiko zaposlovanja in osebnega razvoja tečejo niz strategij, aktivnosti, ki jih merimo tako z vidika zadovoljstva zaposlenih, njihovih pričakovanj, njihovih ambicij za razvojno pot v mednarodnem okolju, tako kot z vidika delodajalca v najširšem smislu. Ponosni smo na to, da smo v zadnjem obdobju ali pa večletnem obdobju ugleden za poslovalec, kar pomeni, da smo prejemniki različnih priznanj in nagrad in to je vsekakor spodbudno v tem današnjem okolju tudi za tiste, ki želijo delati v Adrii Mobil. Seveda od štipendiranja študija ob delu, funkcionalnega izobraževanja, vseh teh aktivnosti se nenehno prepletajo z delom v Adrii Mobil in seveda skrbimo poleg znanja inovativnosti tudi za zdravje adriašev, tako na delovnem mestu kot v smislu udejanjanja slogana življenja v gibanju. Tako da so adriaši
vključeni v delavske športne igre, kjer jih tudi Adria skupaj z drugimi odgovornimi podjetji podpira. In seveda smo prejemnik tudi družini, certifikata družini prijazno podjetje, kjer usklajujemo zasebno in poslovno razvojno pot Adriašev. Pri tem izpostavljam tudi to, da ne pozabimo na mlade nadobudneže, otroke naših Adriašev, družin, ki delajo v Adrii Mobil, predvsem tudi skozi vidik poklica in spodbujanje za šolanje na tehničnih poklicih, predvsem zaradi tega, ker vemo, da je v Novem mestu, v Dolenjski ali pa širšem okolju tehnični poklic ga primanjkuje in z tega vidika Adria Mobil s svojimi zaposleni spodbuja tudi za odločanje v tej smeri izobraževanja. Skratka, paleta je široka, velika, ker, ja, da zaključim, zadovoljni zaposleni so tisti, ki trajnostno zagotavljajo vse vidike razvoja ekonomskega, okoljskega in tudi socialnega. Andraž Rupert, delujete v manjšem kraju, ste že dejali. Ne? Verjetno se ta družbena odgovornost in ta komunikacija med zaposlenimi odraža še na mogoče veliko bolj pristen, drugačen način, kot v primerih, ki smo jih slišali konec koncev, ker ste v manjšem kraju, je, ne vem, lahko vaš sosed, vaš delavec in ste vi njemu šef. Kako pa to v praksi deluje? No, ste povedal, ja, smo v manjšem kraju, trenutno nas je 120 zaposlenih nekaj čas, začeli smo z 18. Če si v tako manjšem kraju, potem tako, ne, da si s polovico si v sorodu, s polovico si pa v sosedskih odnosih. Ne, in potem je to včasih malo težje, ampak potem, ko se pač ljudje navadijo, oziroma ko pač spoznajo, da smo mi pač v službi, je službeni odnos, popoldne pa pač privatni, gre to lahko po mojo še bolj takoče, kot pa v večjih podjetjih, zaradi tega, ker dejansko poznaš zaposlene, poznaš njihove familije. Zavedamo se to, da uspeh podjetja je odvisen od zaposlenih in da morajo biti zaposleni zadovoljni. Imamo svoje športno društvo, imamo zdaj celo svoj kvartet, imamo svoje harmonikaše, imamo šest, tri zaposlene imamo, ki imajo svoje ansamble, tako da smo zelo tako pevsko tudi na vdahini, je oktet, ima pri nas vaje. Imamo kader, vzgajamo tako, da začnemo že pri štipendistih, oziroma začeli smo že tako, da ker je Šentjerne manjši, smo dali pač večjo podporo tudi vrtcu zdaj, ki se je gradil, s tem, da že malčkaj navajamo, da pač je to fajn, če starši delajo v našem podjetju, prispevamo za izobraževanje v osnovni šoli, potem sodelujemo z srednjimi šolami, tudi s fakulteto, potem, tako da pač na vsak tak način skušamo vplivati in privabiti bodoče zaposlene. Potem pa preko športnega društva izvajamo razne aktivnosti, razne izlete, da pač se dobro počutijo. Ker se tiče medsebojnih odnosov, ja, izvajamo tudi ankete, drugače pa je, ker je to manjše podjetje, ker sem jaz prisotnem podjetju, ker je ravno tako čez proizvodno, ni noben problem, da se pač tudi pogovorimo, da tudi komu kaj pomagamo, tudi če je kdo v kakšnih težavah, takšnih ali drugačnih, mu podjetje skuša pomagati, tako da mislim, da imamo to kar na visoke stopnje, da se delavci tudi tega zavedajo. Da pač niso sami, da če imajo vsaj po odzivu, kakor pač prije do mene, da prije, mislim, da pač potem poznaš tudi dosti družinskih razmer, tudi dosti ti zaupajo pač in potem to poskušamo, če se da poskušamo pomagati. Spoštovani gosti, hvala vam, da ste v tej jubilejni 900. oddaji Smo dobri gospodari delili te pozitivne izkušnje z njami, da ste gledalkam in gledalcem, ki spremljajo ta pogovor, pokazali tudi drugo plat uspešnega podjetja, podjetja pač iz katerega prihajate, in predvsem,
da ste v današnjem turbulentnem času pokazali, da je v vaših podjetjih in v vseh v samih človek vrednota, ne številka. Hvala vam in srečno. Hvala. Toliko smo pripravili v zadnji letošnji vdaji z gospodarskimi vsebinami. Če ste nas zamudili, si vdajo poglejte na spletni strani www.vaskanal.com, arhiv oddaj Smo dobri gospodari. V imenu ustvarjalcev vdaje vam želimo doživeti novoletne praznike in obilo pravih poslovnih odločitev v letu, ki je pred nami. Srečno!